Pomlad je tukaj, drevesa so že odgnala in zdaj je idealen čas, da cepimo drevesa. Najprej potrebujete ključeke, torej vejice dreves, ki ste jih nabrali februarja na izbranih drevesih. Potrebujete dobro nabrušen nož, tudi škarje, da boste odrezali veje starih dreves. In pa žagico, če bomo cepili na starejše sadike, ki že imajo malo bolj debela debla. Na koncu pa potrebujemo še eno cepilno smolo, oziroma lahko uporabite tudi vosek za ognjičevo kremo. Potrebujete še tudi en taki izolirni trak, lahko jih v trgovinah kupite tudi takšne škroba. Najprej odrežemo drevo, potem z nožem malo očistimo rano, ki je nastala, ko smo jo odžagali. 3 cm po dolžini prerežemo. S konico noža odstranimo lubje in na to probamo res čim bolj z enim gladkim rezom odrezati naš ključek. Tegnemo dol tudi toliko užico, tudi da ima tu večjo stečišče z sokom. Zdaj pa zataknemo toliko malo. Recimo tu pridržimo pa malo potrčemo. Lahko cepimo tudi na eno drvo različne sorte in zopet ponovimo postopek. Na tak način pripravljene sadike bomo zdaj najprej zaščitili z trakom, da preprečimo izhajanje vlage, pa da dodatno fiksiramo ključke na cepilna mesta. In zadnji korak, ki ga morate narediti, je, da vsa odprta mesta namažete s cepilno smolo. Tu si kar poslužimo tisto material, ki smo ga odrezali. Si sami naredimo tole lopatico za mazanje. In potem ste res pozorni, da premažete vse odprte rane. Drevesa, ki jih boste cepili, so lahko različne debeline. Lahko so čisto tanke, lahko so že pa tudi malo starejša drevesa. Lahko cepite čisto nizko ali pa malo bolj visoko zaradi praktičnosti. Če to delate prvič, je priporočljivo, da si dobite nekoga, ki to zna delati. No, v tem primeru je tu moj ata. Če imate koga, ko zna cepiti, naj vam pride prvič pokazati, tak se boste tudi najlažje naučili, pa boste lahko v bodočih sezonah tudi sami uspešno cepli. Jaz vam na tej točki priporočam, da si skušate poiskati drevesa v lokalnem okolju, ki proizvajajo okusne plode, so že zdrava, pa se z lokalnim kmetom oziroma lastnikom zemljišča lahko dogovorite, da v februarju naberete te ključeke, ko jih nabirate, morajo to biti enoletne vejice, ki še ne odganjajo. Te vejice potem date v eno vlažno krpico pa v hladilnik in jo potem konec marca, ko začnejo drevesa odganjati, tudi cepimo. Tako, mi smo danes uspešno zaključili s cepljenjem. Katera drevesa boste pa cepili vi? A ja, pa še nekaj. Ko zaključite s cepljenjem, morate priti do drevesa pa mu čisto tiho povedati, naj raste. Se vidimo.